Dobrodošli v novicah. Pred vlado in sindikati javnega sektorja so danes znova pogajanja o usklajevanju plač z inflacijo. Vlada je predlagala formulo za delno uskladitev plač z inflacijo, po kateri bi se vrednost plačnih razredov v drugi polovici prihodnjega leta povišala za 2,2%. Sindikati bi si želeli uskladitve plač z inflacijo prej in v višjem odstotku. Na zadnjih pogajanjih prejšnjo sredo so podali približevalni predlog, po katerem bi se plače povišale z marcem in ne že začetkom leta. Vrednost plačnih razredov pa bi se uskladila v višini 95% inflacije v letu 2023. S celotno inflacijo bi uskladili plačno lestvico, ki bi bila vključena v novi zakon o plačah v javnem sektorju. V Državnem svetu bo danes potekala javna razprava o predlogu novele zakona o višjem strokovnem izobraževanju, ki ga je v zakonodajni postopek vložil državni svetnik Aleš Pulko. Namen predlagane novele je zagotoviti pravno podlago za izvajanje tujih višješolskih strokovnih programov in urediti statusov obstoječih izvajalcev, omogočiti, da se slovenski državljani izobražujejo po mednarodnih programih ter preprečiti študentov, ki se izobražujejo po tujih višješolskih programih. Cilj novele je tudi zagotoviti skladnost z direktivo o storitvah na notranjem trgu in o priznavanju poklicnih kvalifikacij. Člani skupine zdravnikov zdravstvo.si ob dnevu mednarodnega boja proti korupciji opozarjajo, da Slovenija še nima konkurenčnega in vsem dostopnega javnega zdravstva. V skupini so poudarili, da državljani z zbranim denarjem za zdravljenje preplačujejo medicinske materiale, zdravila in aparature v stotinah milijonov. Kljub temu pa smo letos priča dogodkom in ravnanjem oblasti, ki slovenski zdravstveni sistem vodijo ravno v nasprotno smer, kot ga potrebujejo bolniki. Monopoli, ki jih ustvarjajo državno izbrani izvajalci, zavirajo konkurenco med izvajalci zdravstvenih storitev. Ti monopoli ustvarjajo državno zdravstvo prepredeno sistemsko korupcijo, so poudarili. Ob tem so pozvali državljane, da zahtevajo od vladajoče politike reforme, med drugim tudi vzpostavitev preglednega in dostopnega javnega zdravstva. Civilna iniciativa Letuš nasprotuje izselitvi v ujmi prizadetih družin iz kraja, zato se je z dopisom obrnila na premijeja Roberta Goloba. Menijo, da bi bilo treba na mesto preselitve urediti brežini Savinje in Pake. Sprašujejo se, zakaj bi v Rakovljah spreminjali namembnost okoli 17 hektarjev zemlje, če se za nove objekte potrebuje samo 6 do 8 hektarjev. Ob tem so zapisali, da bi bili iz izselitve izključeni lastniki vikendov, nekateri ljudje bodo šli v dom za starejše, nekateri v kakšne druge občine, torej bi se tja dejansko preselilo od 50 do 60 hiš. Civilno iniciativo zanima tudi, kaj bo z njihovimi hišami, ki naj bi jih zapustili. Opozarjajo, da so vse te hiše zidane, brez poškodb in da se da v njih normalno živeti. Te hiše bi bilo treba podreti, odstraniti material, urediti problem vodovoda, elektrike, sprazniti greznice, to pa za samo en objekt znaša med 70 tisoč in 80 tisoč evrov, torej za vse objekte okoli 10 milijonov evrov. Po mnenju braslovškega župana Tomaža Žoharja gre za veliko preračunljivost in nestrokovnost iniciative. Z današnjim dnem se začenja tretja letošnja nacionalna preventivna akcija za preprečevanje vožnje pod vplivom alkohola, drog in drugih psihoaktivnih snovi v prometu, ki jo koordinira Agencija za varnost prometa. V preteklem letu je zaradi povzročiteljev prometnih nesreč pod vplivom alkohola pod in nad dovoljeno mejo ter povzročiteljev pod vplivom prepovedanih drog ali drugih psihoaktivnih snovi umrlo 33 udeležencev cestnega prometa, kar pomeni 39% vseh umrlih. Policisti voznikom svetujejo, da vozijo le trezni. Če bodo uživali alkoholne pijače, jim ne glede na zaužito količino priporočajo, naj ne vozijo. Policisti, ki bodo poostreno nadzirali voznike, tako pozivajo k odgovorni vožnji.
Poglejmo še vreme. Nad Zahodno in Srednjo Evropo je ciklonsko območje z vremensko fronto, ki se nahaja v bližini Alp. Nad naše kraje z zahodnimi vetrovi doteka občasno bolj vlažen in razmeroma topel zrak. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod bo pihal jugozahodnik. Popoldne se bo pooblačilo. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, po nekaterih nižinah pa sprva megleno. Čez dan bo oblačnost naraščala, tu in tam bodo popoldne in zvečer možne manjše padavine. Ponekod bo pihal jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 10, na Primorskem in na jugovzhodu do 12 stopinj. Po noči se bo razjasnila po nižinah notranjosti, ter tudi na Primorskem bo megleno ali pa se bo zadrževala nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, ob morju okoli 5 stopinj. Jutri zjutraj in dopoldne bo v višjih legah še sončno, po nižinah pa megleno. Popoldne se bo od zahoda oblačilo. Zvečer bo v zahodnih krajih začelo rahlo deževati. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, v južni Sloveniji od 10 do 13 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bom zopet ob 14. uri. Nasvidenje.